Živijo, jaz sem Peter, tole je Kanal v naravo. Danes se potepamo pa po zahodnih Julijcih. Današnji plan je iz Rablja skočiti na Kraljevo špico. To je en čudovit razglednik v bližini Rablskega jezera. Malo stran od meje med Slovenijo in Italijo. Predel je tle zelo blizu, tako da smo trenutno sicer na slovenski zemlji, ampak na italijanski strani meje. To je to, pojmo gor. Tole Kraljevo špico so imela z Martino v mislih, oziroma sva že šla na Kraljevo špico kakšen let nazaj. Ampak ko sem jaz na mejo prišel, sem ugotovil, da nimam potnega lista in so me zavrnili. V glavnem, potem sva šla na Kurji Vrh in tale Kraljeva špica je do danes počakala, saj mene. Martina pa medtem že bila tle gor. Pot se začne takoj kar strmo vzpenjati, tako da ne se preveč zaleteti, ker potem ne prideš k sebi kar nekaj cajta, ne. Upam, da se bodo teli oblaki čez razkadili, pa da bo res ta pravi razgledi. Lega, že prvi pogled na Rabolsko jezero, za njem v meglicah je pa Jerebica. Jim je že vroče. Pot je pa zelo razgledna, pa tudi precej strma cel čas. Tole pa po mojem pogled proti Višu pa Montažu. Tole jesensko sonce je pa vedno toplejše. Smo se bali, da ne bo megle, ampak je kar luštno. Zdaj smo veseli, da ne bo megle, oziroma da je ni. Bali smo se, da bo megla. Prav hvaležen sem za tele linijeve hlače. Ful so mi všeč. Vedno, ko jih gor dam, uživam v njih. Plus tole, da imajo zadrgo za zračnik. To mi pa sploh the best. Napeljujem na to, da prihaja, oziroma je že tle hladnejši čas leta, ali pa del leta. In tisti, ki nimate nekih dobrih hlač za to obdobje, vam res priporočam Leni. V opisu videa imate link do njihove spletne strani. Sva se pač z Urošem zmenila, da tisti, ki bo šel do njih v Kranj in naročil Lenijeve tele planinske oziroma gorniške hlače in rekel, da je za hlače oziroma za Leni izvedel prek mojega kanala oziroma Kanala v naravo, bo dobil tudi v naravo buff. Akcija! Tale akcija velja pa samo do Črnega petka. Da bo malo izjema.
Zdaj pa upamo, da se tele meglice spihajo, preden pridemo na vrh. Tele dve cevi pa prav kazita zgled celotne poti, ki je sicer fantastična. Glede na to, da sva zdaj nekje na pol poti, tale plast megle pa ni prav debela, ni bojazni, da na vrh ne bi bilo sonca. Tole pa je ena umetniška inštalacija, kako se temu reče. Po precej dolgem in strmem vzponu pa še malo spusta. Pa čeprav samo za kratek čas. Tole pa pogled proti Mangartu. Zob časa premaga pa vse. To je takale zverino. Če pa kaj lepo jesen, so pa te barve. In si te kontrasti. Kakšen pogled. Tole desno je Rebica, tam zadnji je po mojem Krn, tole je Loška stena, tudi zadaj. Potem levo zadaj je Jalovec, tate najvišje pa Mangart. Kakšni razgledi so res. Tele meglice pa še malo dodajo čara vsemu skupaj. Zgleda, da ni več dosti, ampak mislim, da je malo več kot tukaj zgleda. Tako kot sem predvideval, še se bo treba vzpenjati. Moram kroče tlele proti vrhu. No, evo ga. Malo bo treba še dol, pa gor. Tam so pa višarje. Tale na levo je pa Kamniti lovec. Po okoli 2 urah pa pol vzpona, dobrodošli na Kraljevi špici. Tam dol je Dobrča, levo. Tole pogled kele proti Ratečam. Tole že poznamo, ne? Jalovec, Mangart, pa Loška stena. Zadaj je sigurno Krn, ja. Je Rebica, zadaj za njo je Rombon, pa potem nadaljevanje Kaninskega pogorja. Tole je po mojem, da prvi viš, da je viš tole, ne. Tukaj naprej pa montaž. Kele pol naprej ne poznam, ampak verjetno so to že Karnici pa zadnji Dolomiti. Tole je Kamniti lovec, smo rekli, pa višarje. Pa se pa naš krog zaključuje.
Bravo. Evo, pa še mami prihaja. Selfie z vrha, zadaj Jaloc pa Mangart, mi pa počasi pa previdno dol. Juhu! Juhu! Kjer smo se vozili? Res. Pa smo šli. Dol bo treba biti pa kar previden, ker je strmo, pa sploh tle ta zgornji del precej šudrast. Tako da za gor tega nisem snemal, zdajle, ko bom pa igralce ob sebi, bom pa malo posnel. Še pogled nazaj proti vrhu, pa gremo dol.
Zdajle smo prišli pa do prvega tazga malo bolj strnega dela. Ampak tukaj še ni problem z spolzkostjo oziroma sipkostjo. Smo vsi mislili, da bo dol še malo bolj zoprn kot eno, pa je kar v redu. Hitro napredujemo. Imamo pa rabelj, imamo pa prav skozi pod nogami. Tukajle se pa pokrajina prvič spremeni na poti navzdol. To je tak, da bi bilo betoniran. Ja. Ja, če je, jaz upam, da ne bom. Evo nas. Zmagali Veseli, smo. da smo dol prišli. Ja, Tako kot vedno se malo vlekli za dol. Ne? Danes še posebej. Ja, ker že misliš, da zdol, pa še malo pa treba. nisi. Ja. Drugače pa nič kaj zahteven vzpon oziroma pot. Je treba biti malo previden, ampak tehnično je pa, bi rekel, da je delno zahteven oziroma lahka. Fizično je okoli 1000 višincev, nekaj 2,5 ure vzpona, pa 1-2 urice spusta. Drugače pa fantastični razgledi. In Lep dan smo si izbrali, res gore je bilo, tudi po poti, no, zelo lepo sončno. Jaz sem se ves čas po poti spraševala, kje je zdaj ta delno zahtevna, pa sem ugotovila, da je šele navzdol v resnici zahtevna. Je pa res strma, ves čas je vzpon, tako da je kondicijsko, no, bom rekla, kar en zalogaj zame. če si v ful dobri formi, si lahko ful hiter gor. Ja. Ne pa malo pavze delaš. Kako je bilo vama? Meni je bilo super. Res, skozi malo kolena grizeš, ne, ampak lej, ko si gor na vrh, si v centru Julijskih Alp, tukajle na tem koncu. Ja. Res je noro lepo, res. Mangart, Jalovec, vse te hribe tukaj, to je res, se splača pogledati, pa potruditi do gor. Za navzdol imaš pa skozi pred očmi Rabelsko jezero. Ja, navzdol je pa, ja, lej, malo se moraš potruditi, drugače ne gre, ne. Vse tudi za gora. Ne? Ja, brez muje se še čevelj ne obuje, tako pravijo, ne. Mami, Ja, kar skozi je bilo treba uhripiti, mane. Kolena grist. kolena grist, ampak razgledi so pa božanski. Ko prideš gor, se ti vse odpre in je vse poplačan. Tako. Je kulno, zdaj gremo pa na Malco, pa na Jesenice, pa pol proti domu. Ne.
Rabelsko jezero pa za kdaj drugič ostane, ker se nam malo mudi. Ja, pa kopalke smo pozabili. Ja, Nič, lepo, da ste ostali z nami do konca. Kmalu se vidimo, lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživite. Čau. Čau. Ciao.